Lepo pozdravljeni, najprej gospod Roman, sodelavci in pa seveda novinarji in vsi drugi, ki sodelujete in ste zainteresirani za novice o Slomšku, o poteku njegove prisotnosti med nami in pa seveda tudi tega, da bomo sedaj obhajali do 150-letnico njegove smrti, ki bo sicer prihodnje leto, septembra 24. Vendar je tudi na ravni Mariborske metropolije bil sprejet sklep, da ni dovolj samo en dogodek, ampak da je zelo dobro, da se stvar pripravi, da stvar narašča temperatura, da se tudi vzdušje pripravlja in tako je potem nastala ta ideja o Slomškovem letu, ki bo potekalo od njegovega rojstnega dne do drugega rojstnega dne, vmes pa bo vrhunec, kot rečeno septembra, ko bomo podoživljali, kako se ve, Slomška na zadnji poti. Ob tej priložnosti se želim posebej zahvaliti gospodu županu in občinskemu svetu, spravi občini Šentjur, ki je takoj sprejela to pobudo, da tudi na občinski ravni stvari ne gredo mimo, ampak se jih zavestno lotimo in se je to tudi v resnici zgodilo. Hvala lepa potem tudi za vso odporo v logistiki, za ideje, za povezovanje različnih dejavnikov z občine, tako z kulture, turizma, šolstva in pa tudi župnije. Mislim, da je to en tak lep, morda celo vzeti sodelovanje. Zato še posebej hvala lepa. Torej, kaj vse bomo imeli v tem Slomškovem letu? Večina stvari je opisanih tukaj v tej zloženki. Pomeni, cilj je, da je vsak mesec vsaj ena ali dve prireditve, ki sta tako bolj odmevni oziroma povezovalni. Prepričan sem, da se bo vmes še kaj pojavilo. Mogoče bi izpostavil vsaj kakšno, gotovo je velikega pomena simpozij, ki zmeraj doprinese, kot si kakšna nova stvar ali da res načrtneje obdela en vidik, ki je pomemben za Slomška, to je ljudska univerza že počela pred tem in tako da v tem letu še toliko bolj, dvakrat to celo padlo ta simpozij v okvir Slomškovega leta, letos o moči slovenske besede. Tudi druge prireditve imamo nekatere, ki se bodo dogajale tukaj. V soboto je tudi na cerkveni ravni uvod v Slomškovo leto, tukaj pričakujemo med 1500 do 2500 ljudi, morda še kaj več, ker bo to združeno s sodelavci Caritas, z ravnim sodelavcev Caritas. Doslej je to bilo ob sredah, sredi tedna, tokrat so se odločili, da prenesejo na soboto, bomo videli, kakšen bo odmev, prav gotovo pa bo potem še dodatno veliko romarjev, ki bodo prišli prav zaradi začetka Slomškovega leta, deloma tudi iz Kozjanskega nadnekanata, ki je del tega večjega, sicer pa tukaj so posebej povabljeni verniki, tako da zaradi tega res pričakujemo, ker kaže ne preveč slabo vreme, to pomeni vsaj 2000 ljudi, morda pa tukaj več. Posebej zanimiv se mi zdi tudi projekt tukaj sklep Slomškovega bralnega priznanja, ki sicer tradicionalno poteka na Ponikvi v aprilu, tokrat v povezavi z občino Šentjur oziroma z knjižnico, ki povezuje osnovne šole in vključuje tudi dan knjige, 21. april, in zaključna prireditev bo povezovala tedensko dogajanje, ki bo potekalo tukaj na občinski ravni in pa to šolsko leto od sedaj pa tam nekje do aprila, kjer po celi Sloveniji berejo knjige, vsaj tri knjige na leto preberejo, je neke vrste bralna značka, če bi tako rekli, zato dobijo posamezno nalepko, če to delajo tri oziroma štiri leta zapored, pa dobijo kipec, Slomška pa Spirčka in zaključna prireditev je tukaj, to bo torej v povezavi, v aprilu, 21. april, sodelujejo torej šole, Slovenski katehetski urad in pa župnija Ponikva. Na dan državnosti je tradicionalen pohod po Slomškovi poti, ki se tudi sedaj nekoliko preoblikuje in bo tudi temu primerno oblikovan, zaključek tukaj na Slomu, vrhunec pa potem seveda
še računamo tudi v septembru, ko bo tukaj likovna akademija in potem razstava v Šentjurju, v Zgornjem trgu. Mislim, da bo to tudi povezano za Ipavci. To so morda te glavne točke, glede na ostalo, kar je tukaj napisano. Dodal pa bi še, da pripravljamo še en pevski, večji pevski nastop. To je oratorij v čast blaženemu Antonu Martinu Slomšku, predvidoma v oktobru bi naj bil, avtorja Jožeta Drošta. En del bo izveden že v februarju v Naptuju, v okviru Mariborske metropolije. Tukaj pa tudi želimo na občinski ravni izpeljati ta oratorij, torej upamo, da bo tudi ta ideja ugledala luč sveta in da bodo takrat mogoče vse pripraviti. Druga stvar, ki še tudi poteka, je nekaj pobud v okviru šole in turističnega društva, da se povabi bodi si učence iz občine, bodi si tudi širše, morda v prihodnjem šolskem letu, na Ponikvo, da obiščejo bodi si to hišo, bodi si tudi ostale znamenitosti in da se tako približajo in da tudi v ta namen pripravimo otrokom, šolarjem, učencem prijazno predstavitev s vključitvijo lika Blažeta in Nežice, pa tudi drugih oblik, morda tudi kakšno video predstavitev, ki bo prikazovala Slomška, tako da bi na večjih ravneh skušali to tudi popularizirati, privabiti in tudi posredovati posamezne informacije in vsebine, ki so povezane s Slomškom.